Ob informativnem dnevu srednjih, visokih in univerzitetnih šol smo se odločili, da bomo bodoče dijake oziroma študente poprašali o njihovih novih vtisih, ki so jih dobili na šolah oziroma novih fakultetah. Zanimalo nas je, zakaj so se odločili za fakultete, ki so jih obiskali, predvsem pa, če so razmišljali o možnosti zaposlitve, ki jih lahko dobijo z fakulteto. Kje si bila na informativni? Na prometni, pa zdaj grem na EPF. Zakaj prometna pa EPF? Ne vem, tak, ker sem ekonomska, pa malo povezave. Aha, super. Kako se ti je zdelo? Ful fajn. Si pričakovala takšno predstavitev same fakultete? Ja. Na pravni fakulteti. A, zakaj pravna? Tak, ne vem. Iščejo se pravniki, pa dobro so plačeni. No, super. Tako da si se zdaj že pol odločila za pravno, taj za to? Ne. Ne? Na FDV grem. Aha, tako da si samo prišla v bistvu. Malo pogledat, mogoče bo pa kaj zanimivega. Ja, na ekonomski šoli. Na ekonomski šoli? Zakaj pa ravno ekonomska? Zato, ker moja sestra hodi tja, pa sem pa šla pogledat, kaj tam. Aha. In glede možnosti zaposlitve, si se kaj pozanimala iz ekonomske smeri? Ne, še dosti, zato ker bi rajši šla vseeno na prvo. Javno pedagoške fakultete. In zakaj ravno pedagoška? Ne vem, tam. Te veseli delo z otroci oziroma? Veseli delo z otroke. In kako se ti je zdela predstavitev? Si pričakovala kaj drugače, kako je bilo? Bilo več, kot sem pričakovala, ne sem tako pričakovala, fajn je bila fest. Medicinsko pa arhitektura. Zakaj bo gliha medicinska pa arhitektura? Medicinska ša kolegica, jaz grem pa arhitektura. Možnost zaposlitve, si se že kaj pozanimal? Malo na hitro, sem zdaj moral iti na vlak, sorry. Večer je udeležencem informativnega dneva, ki so v Maribor prispeli z vlakom, razdeljeval promocijsko kodo, s katero je mogoče časnik Večer na tabličnih računalnikih vrati že večer pred izidom tiskanja različice.